Alma, Carlin, je moja mrzla teta, bi lahko rekla. Je sestrična moje stare mame, Kamile Mohorič, rojene Baš. Njena mati Ida in mati Alme Carlin sta bili sestri. Jaz sem jo videla tam mogoče enega leta 32, 33, kol 5 let stara. In takrat se prvič spomnim ene gospe zelo elegantno oblečene s klobukom, ki vstopi v stanovanje moje stare mame. In stara mama mi reče, to je teta Alma. In name je naredila vtis. Zelo elegantna. Na Tejo se spominjam ob koncu vojne, ko se je začela pri nas svoboda. Najbolj se spomnim obiska na Pečevniku. To je bilo samo enkrat, sem bila tam. Teja je pripravila eno kosilo. Tam smo se pogovarjale. In potem me je peljala v sobo. Jedli smo v eni veži. To je bila jedilnica. In tam se mi zdi, mislim, da se ne motim, kot da je bila napeta vrv in da so bili s kljukcami pripete slike. Jaz se spominjam samo ene. V rumeni in kobaltovi modri barvi. Slike nekega moškega, za katerega je rekla Teja, da je mojster sveta, svetovni mojster. Meni se je zdelo to malo čudno, kaj to pomeni. Bile so zraven še druge slike, ki jim nisem posvetila pa nobene pozornosti. Če mislim nazaj na ta platna, ki so visela na vrvi, vem, da so bila to teozofsko navdahnene teme, ampak takrat o tem nisem vedela nič. Omenjeno je bilo, tudi doma, mogoče prej od stare mame, da je Alma pristaš teozofije. Samo jaz temu nisem pripisala nobenega pomena. Pri Almi na Pečevniku sem bila v juliju 1948.
nisem mogla verjeti, da moja teta živi tako siromašno. Jaz sem bila prizadeta. Tudi mi smo v tem času nismo živeli nerazkošno, zelo utesnjeno in revno. Ali take revščine si nisem predstavljala. Res ne. Šestintridesetega leta smo se preselili na Pečovnik. Tejo pa Almo smo pa že hitro spoznali, sta živeli na vili. In vem, da je moja sestra tja nosila mleko pa jajčka pa tako. Kot otrok sem tudi svojo sestro šla v vilo. In vem, da so bile krasne sobane, bilo je res enkratno pohištvo, to si samo gledal za tiste pojme in tako. In bila je zelo res lepa, lepa vila. Čudaški sta se mi zdeli že zaradi tega, zaradi svojega načina oblačenja. Tudi, ko sta iz mesta prihajali vedno z nekimi nahrbtniki in pogovori njihovi so bili tudi malo bolj drugače, kot smo mi bili navajeni, ne. Pa je bil nekaj pač občutek, da nista nekako bili tako, kot smo mi bili navadni ljudje. Drugače pa bi rekla, težko jih je bilo pravzaprav za naše pojme razumeti, ne, ker so bile res nekaj posebnega. Da pa nista bili preveč priljubljeni, dejansko Alma je bila bolj tako kratka, Teja je bila sicer bolj prijazna, Alma pa bolj odrezava. Nikdar si nista pustili to dovoliti, da bi kaj kdo vprašal, kaj dela, kaj to. Nikdar vedno sta bili tako samo sam za sebe, ne. Nikdar, da bi komu kaj povedali. Torej, Alma pa Teja sta bili res nekaj svojstvenega in zato tudi nista bili prav sprijeti, sigurno ne. Povojna leta so bila zelo kruta za njiju, brez vsakih sredstev. In takrat sta si tudi mislili, zakaj bi morali tako živeti, če lahko se preselima v deželo nekam, kjer bi lahko nama lepše šlo. In potem sta pa si naenkrat namislili, kako bosta odpotovali z neko nevidno silo. Torej, to je Alma govorila, to ni Teja povedala, ampak je Alma prišla k moji mami pa rekla, če ji speče popotnico, eno pleteno štruco, ko jo zelo rada sta imeli, in sta rekli, danes ponoči pride nevidna sila, nas bo dvignila in nas ne bo več nazaj, pa se lepo poslovile. In mami in nam je bilo nekako smešno, ker smo mislili, saj to res ne more biti, ne. Potem drugi dan je bilo vse tako isto, kot da se ne bi nič zgodilo. Čez 14 dni se je to zopet ponovilo o tej nevidni sili, ampak te nevidne sile ni bilo od nikoder in sta morali naprej životariti, kako sta se sploh lahko znašli, ne. Gospo Tejo in z Almo se je oče zelo dobro zastopil. Obedve so rade prihajale, ker je on zelo dobro, kot rečeno, nemško govoril.
in so se vse sorte pogovarjali. Imela je pa tudi, mislim, da Teja je imela enega čudnega psa, nedefinirane rase, in pa en voziček, ki ga še zdaj vidim pred sabo. Tist voziček je vedno peljala in psa. Psa v desni roki, voziček v levi. In ker so pač kuple, so si morale pripeljati, ker po mojem ni bilo tako enostavno, če veste, kje se tista njihova koliba nahajala. Naredile so na mene zelo čuden vtis, zaradi tega, ker so delovale nenormalno, neobičajno. Neobičajno. Takih ljudi v celu nisi videl. Ne? Istočasno so pa bile priljudne. Jaz sem imel priliko videti, kako se je oče z njimi pogovarjal. Pa tudi do mene so bile prijazne. Ne? Tako da jaz nimam nekih slabih spominov na to. Kadar so one šle v mesto nakupovati ali pa nazaj, je bilo to tako, Teja je bila velika sloka, neznansko veliko nogo je imela, Alma pa je bila majhna. Moram reči, da vtis, ki so ga delale na ljudi, je bil res čuden. Ne, nimam drugega izraza za to, nam rekel, da je smešen, smešen ni bil, ampak čuden je bil. Ker tako oblečenih in tako take čudne razlike, Teja je bila velika, Alma je bila majhna, zdaj ne vem, a je šepala je, to je brez dvoma, ampak verjetno je noga bolela. Tako da jaz mislil celo, da ima nogo krajšo, verjetno ni, ampak hodila je zelo čudno. No. In to je seveda zbujalo pri otrocih čuden vtis, tako da sem jaz včasih še, kadar sem jih videl na obzorju, da prihajajo, so mamo poklical, mama, čarovnice grejo. Bil sem pubertetnik, ne? Še pred puberteto, pardon. In nikako nisem razumel očeta, da njegovo druženje, njegov interes, njegovo pripravljenost, da jim pomaga, se mi je zdela čisto odveč. Ne? Še nekaj, kaj zdaj te dve ženske niti slovensk ne znajo, ne? Sveda se to eno 13-letniko glih ne more zameriti. Ne? Danes, ko to gledam, je skrajno bedasto, ne? Ampak razumljivo pa je. Ne? Verjetno je pa tako večina Celjanov tudi reagirala, ne? Kar je pa seveda zelo žalostno. Ker nekaj pametnih Celjanov je pa že bilo, ki bi mogli vedeti, kaj prav pa kaj ni. Ne? Imele so pač to smolo, da niso... One se niso znale, ali pa tudi ne hotele, ne vem, integrirati v okolje. Kar se tiče Alme, mislim, da je bila ona prevelika za nas. Alme Karlin pa njene kolegice se spomnim zaradi tega, ker so bile tako čudno oblečene. Ker je bila pri nas gostilna, takrat se je včasih stavila tukaj pri hiši nekje in so se z očetom, pokojnim očetom pogovarjali. Ko smo jih otroci zagledali, smo to gledali, kaj so za to čudna bitja, ne? Neke čudaki. To mi je bilo, to smo se najbolj zapomnili zaradi te višinske razlike, mala pa velika, kužek, te čudne obleke, obleka tiste pokrivala. To so rekli vsi tukaj gor, da to so tiste dve, ko jih ni, tista mala, ki je ni, niso ljudožerci pojedli, ker je bila presuha. Tako smo domačini tukaj govorili na svetini. Kadar so šle tukaj mimo, če se niso vstavile, so šle kar mimo na pokopališče. Gor so imeli označeno, kje bojo pokopane.
To nismo od kraja vedeli. S kamenjem je bilo obloženo, takim malim kamenčkim. Verjetno so jih prinesli odkot in so označili, pa drevo je bilo, neko grmovnica je bila posajena. Od kraja nismo vedeli, zakaj je to, potem smo pa zvedeli, da tukaj želi biti Ajma Karlin pokopana. Ko je umrla, so jo prepeljali s kmečkim vozom tukaj pred našo hišo. Zdaj, ne vem, ali so jo peljali kar na pokopališče ali v cirkev. Po pokopu je bila pri nas sedmina v naši hiši. To je bilo malo ljudi, prišli so iz Pičovnika, Dobravca, kako so mu je rekli, pa še nekaj par ljudi. Sedmina je bila v naši hiši, v sobi, v mizje, v zadi tukaj. Starši so dali sedmino, nihče drug ni nič prispeval, tako da je bilo bolj skromno. V Pečovniku, tam sem spoznala Tejo, ona mi pa je tam pripovedovala o Almi. Polna usta jo je bilo Alme, o sebi pa nič. O sebi ni hotela nič govoriti. Rekla je pa kdaj drugič. In tisto kdaj drugič se je res zgodilo, ker sem ponovno šla v Pečovnik do nje. Sprijela me je tako, da me je peljala v dnevno sobo, kjer je imela razstavljene mnoge stvari, predvsem pa veliko barvic, čopičev, ker mi je povedala, da se s slikarstvom ukvarja. Da restaurira stare bohkce, je rekla. In s tem si preganja tudi dolgčas. Teja se je sebe imela za slikarko. Ni, ne smem pozabiti povedati, kako je bila Teja navdušena nad tem, kar je Alma risala. Mimo tega ni mogla jeti, tako da sem jo jaz kar že imela poln kufr, ker je kar tiste slike od Alme metala. Poglejte to, poglejte ono, to je bilo tukaj. Ta knjiga še ni natisnjena, ta pa bi morala biti. Dala sem vse v pokrajinskem muzeju, sem hotela dati, pa niso hoteli vzeti. Tako je bilo stanje takrat. Alma in Teja sta bili pozabljeni tudi od muzealcev. Alma takrat ni bila priljubljena. Bila je politično, ne, kako bi rekla, politično odpisana, ker je pisala v nemščini, bila je pa rodom Slovenka. In tako, ko sem jaz spoznala Almo v knjigi Popotovanja, sem uredniku povedala, da je ta gospa Alma vredna pisanja. Ampak je on odklonil in rekel, da to ni v političnih vodah. Veste, da imam na piki mojega nekdanjega urednika Jožeta Wolfanda. On je preprečil, da Almi nisem pisala. On je bil tisti.
No, potem sem jaz v Novi tednik, kjer je bilo prvič objavljeno to o Almi, v Novem tedniku spravila s pomočjo tehničnega mojega urednika to reportažo o Almi v tisk. To je bilo tako.